pozdravljeni, drage gospe, dragi gospodje, spoštovani prijatelji. Danes imamo posebno čast. Prvi direktor Študijskega centra za narodno spravo in nekdani vodja sektorja za narodno spravo in popravo krivic na Ministrstvu za pravosodje v času, ko ga je vodil profesor dr. Lovro Šturm. Naš dragi dr. Milko Mikola je med nami in predstavljamo njegovo novo knjigo, o kateri bo spregovorila kolegica dr. Mateja Čoh-Pladnik, ki vodi pri nas raziskovalno enoto. In naj mi bo dovoljeno samo nekaj besed od začetku, potem pa besedo prepuščam vama, draga kolega. Lahko rečem, da je dr. Milko Mikola prvi in pa najpomembnejši znanstveni raziskovalec kršenja človekovih pravic in temeljnih svoboščin in pa razobitosti iz časa medvojno in pa po vojni, torej grozovitosti komunističnega režima. In ta rdeča nit, to raziskovanje, se pravzaprav vleče skozi njegovo strokovno in znanstveno delo vse od začetkov, ko je začel kot srednješolski učitelj, arhivist, potem več kot 22 let in s tem nadaljevanjem raziskovanja zgodovinskih virov, zbiranjem pričevanj in vsem ostalim strokovnim in znanstvenim delom, ki je povezano s tem, ne rečem, težkim področjem, je nadaljeval vse do danes in pravzaprav še nadaljuje. Ne bom naštevala vseh njegovih dosežkov, vseh njegovih knjig, cela vrsta jih je. Veliko smo jih izdali tudi na Študijskem centru za narodno spravo. Sedaj izdaja in tudi še prej si je tudi ukvarjala založba Celje. Skratka, njegove knjige prihajajo lahko direktno kot po tekočem traku in gre za eno težko materijo, s katero dr. Milko Mikola pravzaprav plemeniti slovensko zgodovinopisje. Za svoje delo je prejel leta 2013 tudi eno najvišjih priznanj v slovenski znanosti, to je Zoisovo priznanje. Mogoče na koncu samo še ta misel, naj mi bo dovoljeno. Letos dr. Milko Mikola praznuje en spoštljiv življenjski jubilej. Ne bomo še čestitali, to bomo potem nazdravili v aprilu, ampak jaz mu res iz srca želim še mnogo takšnih knjig, še mnogo poguma, ko raje že rečemo na Gorenjskem, veliko dobre volje in pa dr. Mikola, še enkrat hvala za vso pomoč, ki jo nudite še vedno v Študijskem centru za narodno spravo. Izvolite. Hvala lepa direktorici doktorici Andreji Valič Zver. Lepo pozdravljeni in dobrodošli na Študijskem centru z najine strani. Torej, kot je uvodoma povedala direktorica, avtorja verjetno ni potrebno posebej predstavljati, da vsi zelo dobro poznamo po delih, ki jih je sedaj napisal, mogoče izpostavim samo Rdeče nasilje in revolucionarno nasilje na Štajerskem med letoma 1941 in 1945 in ne nazadnje knjigo, njegovo zadnjo, ne pa tudi čisto zadnjo, ki je danes pred nami, Celje v plamenih revolucije. Torej, to, kar je dr. Mikola v knjigi Rdeče nasilje popisal za območje celotne Slovenije, predstavlja v tej knjigi za območje Celja. Na podlagi arhivskih dokumentov predstavi revolucionarno nasilje, ki je v prvih letih po koncu druge svetovne vojne zaznamovalo
mesto Celje in kot ugotavlja, če ga kar navajam, Celje spada med tista slovenska mesta, ki jih je komunistično, revolucionarno nasilje najmočneje prizadelo in ga hkrati tudi zavedno močno zaznamovalo. Tako v tej knjigi piše o ukrepih, ki jih je izvajala komunistična partija za prevzem oblasti že od leta 1944 naprej, pa potem tudi o številnih represivnih ukrepih, ki so se na območju Celja dogajali v prvih povojnih letih. Tako najprej piše o povojnih množičnih umorih civilistov in vojnih ujetnikov, o koncentracijskem taborišču na Teharju, kjer je kasneje delovalo seveda kazensko taborišče in zavod za prisilno delo Teharje. Piše tudi o otroškem taborišču Petriček, o izgonih pripadnikov nemške narodne manjšine iz Celja, nasilnih razlastitvah premoženja, o številnih političnih sodnih procesih, ki so se najprej po koncu vojne zvrstili pred vojaškima sodiščama in sodiščem Slovenske narodne časti, ter kasneje pred okrajnimi in okrožnim sodiščem. Posebno pozornost nameni tudi zatiranju verske svobode in preganjanju verskih oziroma nasilju nad verskimi skupnostmi in na koncu opiše še nekatere represivne organe, ki so jih izvajali organi za notranje zadeve pri mestnem ljudskem odboru. Toliko uvodoma, zdaj pa kar prosim avtorja, da kaj več pove. Ja, hvala lepa. Bom jaz kar stoje tole upravo, zato da bom lažje komentiral tele dokumente, ki smo dogovorili, tele morali pripraviti PowerPoint z nekaterimi najbolj pomembnimi dokumenti, pa tega nisem naredil pravočasno, tako da se zdaj upravičujem. Bom jaz nekatere dokumente samo, niti ne bom komentiral, ampak samo tiste, ki se mi zdijo pomembni. Torej, najprej vsem skupaj prav lep pozdrav. Vesel sem, da ste se zbrali v tolikšnem številu, ker sem pričakoval, sem rekel, bom kar zadovoljen, če jih bo 5, če jih bo pa 10, bo pa to že preseženo. No, in ne vem, a ste se zaradi tematike zbrali, da vas zanima, ali v vsakem primeru sem vesel, da ste tukaj. Torej, kot je že povedala dr. Čohova, je to knjiga, ki govori o Celju v prvih povojnih letih, o tem, kaj se je takrat dogajalo. In to, kar je že bilo povedano, da je Celje spada med tista slovenska mesta, ki so najhuje trpela zaradi komunističnega terorja v prvih povojnih letih, zlasti pa v prvih povojnih mesecih, leta 1945. Ne nazadnje ima Celje tudi koncentracijsko taborišče, Teharje, ki je oddaljeno le slabe 3 km. Iz Celja danes niti to ne več, ker Celja sega do Teharja in je praktično torej, teharsko taborišče v neposrednji bližini Celja. Ne. To ima samo še, torej, taka taborišča je imela, tako strašno taborišče je imela samo še Ljubljana, Šentvidna v Ljubljano, in pa deloma Maribor. Samo da v Mariboru tako velikih taborišč ni bilo, ker tam niso niti zadrževali vojnih ujetnikov, niti niso v takšnem številu pobijali civiliste, ampak v Mariborski, ko gre za poboje povojne, Maribor je še hujše stvari doživljal, namreč, ker je tam v Tezenskem gozdu pa na Pohorju, ne, so verjetno na Štajerskem najbolj množična grobišča. V sami okolici, bližnji okolici Celja, jih ni toliko. Ne, kot pa. Tako da je pa Celje bilo prizadeto še tudi zaradi tega, ker je imelo močno nemško narodno manjšino, enako kot Maribor ali pa Ptuj, in so bili ti Nemci deloma so sami že po vojni, pred koncem vojne so zapustili Celje, tiste, ki pa niso, so pa potem nasilno izgnali leta 45 in v začetku leta 46. Tako da je to obdobje najhujšega nasilja se je zaključilo nekako jeseni. Če, ker kot najhujšo obliko nasilja gotovo moramo šteti povojne izvesodne poboje.
se je zaključilo tja do septembra oziroma do izreka amnestije 3. avgusta leta 1945. No, ko govorimo o revolucionarnem nasilju v Celju, o povojnem, je Celje je povojne, samo toliko omenim, da je dobilo status samostojnega okraja. Torej je bilo kot mesto izvzeto iz okraja Celje in je predstavilo okraj Celje mesto, torej Celje z bližno okolico. In na to območje se tudi omejujem pri svojem obravnavanju teh dogajanj v prvi povojni letih. Komunisti so se na prevzem oblasti v Celju zelo dobro pripravili. Njihove priprave so se začele že aprila, dejansko pa že prej nekoliko, ampak aprila, 15. aprila 1945 je bila posebna seja okrožnega komiteja KPS Celje, na katerem, to je ta zapisnik se ohranil, na katerem so razpravljali izključno samo o tem, kako je treba prevzeti povojni oblast. In vse določili naprej že vse organe in tudi zadolžili posameznike. In tako je v Celju potem je imel sedež kasneje okrožni komite KPS Celje in pa okrajni komite KPS Celje mesto, pa okrajni komite KPS Celje okolica. No, takoj, ko je Nemčija kapitulirala, oziroma še ko niti ni še stopila v veljavo kapitulacija Nemčije, so se celjski komunisti že odpravili na takoj v akcijo za prevzem oblasti. Predvideno je bilo, to je zelo zanimivo, da so pričakovali odpor v Celju, ker so vedeli, da nimajo nobene pravice, da na silo prevzamejo oblast, oziroma da sami tako uzurpirajo oblast. In zato so bila navodila v tem zapisniku, ko so navedena, da se v tem primeru je treba oblastem povlastiti s silo in so točno navedli, kako, enako kot so bolševiki storili to v Sankt Petersburgu, ko so, torej, ko je prišlo, tisto ni bila revolucija, ampak je bil dejansko državni udar, ko so zjutraj 7. novembra 1917 zasedli ključne točke v mestu. Isto se je zahtevalo tudi od komunistov v Celju, da takoj zasedijo ključne točke. In če bi prišlo do kakšnega odpora, da je treba uporabiti vso silo, strip. Čeprav še takrat niso komunisti imeli v Celju nobenih vojaških enot, pomembnih, da bi to storili, ampak če bi pa prišlo do tega, bi kasneje potem po kapitulaciji Nemčije, ko so korakali v Celju partizanske enote, to ne bom vas s tem zdaj govoril, katere enote so prišle v Celje. Je pa hkrati seveda, med prvimi je bila OZNA, torej ta politična policija partijska, ki je takoj, ko je prišla v Celje, tudi takoj začela z aretacijami. Torej, izvajati znani ukrep čiščenja, kot ga je Kardelj imenoval v svoji depeši Kidričev, to poznate, ne, iz junija 1945, kjer mu očita, da počasi opravljajo to operacijo čiščenja. No in tako so komunisti brez vsakega odpora praktično so prevzeli oblast in v Celju že takoj, ko je nemški komandant za sektor Celje bil obveščen, da je Nemčija kapitulirala, da je stopila v veljavo kapitulacija, je po, tako kot Nemci so disciplinirano, je takoj predal oblast komunistom oziroma predstavnikom okrožnega odbora OF Celje, ki sta se z njim pogajala. No, to je ena izmed teh predstavnic okrožnega odbora OF Celje mesto oziroma prej pa je bila okrajna sekretarka za Celje okolica, partijska, in je, ona je izdajala naloge za likvidacijo na območju okraja Celje okolica. Kar nas lahko preseneča, ker je izredno lepa mladenka. To je Milica Molek Gabrovec. No, to je slika, ki prikazuje, to je bil plan Čišar si pisal, in še ena partizanka, to Milovanović, zdaj Žagar Milovanović, njen sin Milovanović je bil novinar na RTV Slovenija, verjetno, kateri poznate, ne? To je o prevzemu oblasti na balkonu celjskega magistrata.
9. maja 1945. Zanimivo, da je komuniste pripeljal na magistrat, ko še ni bilo kapitulacije Nemčije, ne, veljav, še sopla veljavo, da jih je zjutraj pripeljal na magistrat Max Adolf Vesten, s katerim so imel dogovor, da prepreči, da prepreči nemškemu komandantu v Celju, da bi Celje razrušili, kar je bila naloga, da, mislim, ne Celje, ampak industrijske objekte, se pravi v prvi vrsti cinkarno, pa Vestenovo tovarno emalirane posode. Ne? In je Vesten to preprečil, ker je imel pač dobre stike z nemškimi oblastmi. Hkrati je pa tudi navezal stike s partizani in jim je obljubil, da je bo, je svojim avto pripeljal na magistrat z jugoslovansko zastavo, z Rdečo zvezdo in potem so komunisti brez vsakega odpora, torej so v Celju prevzeli oblast in vzpostavili, za kateri organi so bili, to je enako kot po celi Sloveniji, da je začasno je prevzel oblast mestni, torej odbor, okrajni odbor OF Celje mesto, formalno je prevzela oblast namreč Osvobodilna fronta. Ne? Kot sem dejal, je v Celju imela svoje sedež, imel tudi okrajni in okrožni komite, pa okrožni komite OF Celje. Potem, poleg seveda so bila tako spostavljena, je bilo spostavljeno vojaško sodišče v Celju, sodišče narodne časti, senat v Celju, sodna oblast tudi, ki je upravljala izključno samo kazenske zadeve, civilno-pravne zadeve, zelo malo, kolikor pa jih je šlo to za upisovanje zaplenek, zaplenega imenke v zemljiški knjigi. Ne? In pa seveda OZNA. V tej OZNI se je že takrat odlikovala ena ženska, kar je zanimivo, da so ženske igrale pomembno vlogo, bi rekel pomembno to čudno vlogo, ki na tiro ne more biti ponosne, da so bile med najbolj zadrtimi. To je bila znana Tatjana Krvava. Zdaj je to, bom govoril v pokojniku, pa bi ne bi bilo treba, ne. Bila je, bila je žena pokojnega gospoda Miša Jezernika. In je svojimi dejanji kot oznaka si pridobila ta vzdevek, torej Tatjana Krvava, zaradi, predvsem zaradi pretepanja ujetnikov v celjskem Starem Piskru in pa zaradi postopanja z domobranci v tehanskem taborišču. Vodstvo, torej tu v zvezi s tem, ko govorimo o OZNI. OZNA je bila nosilka tega nasilja ob sodelovanju enot KNOJ-a, Korpusa narodne obrambe Jugoslavije oziroma narodne obrambe prejšnje Slovenije, bila to vojska državne varnosti. Ne? Zanimivo je, da je za Celje, da je Celje edino mesto, to je imela sedež OZNA za okrožje Celje, oddelek OZNE za okrožje Celje in oddelek OZNE za Celje mesto. In da se edino za ta dva organa v Sloveniji so se ohranili dokumenti na mikrofilmih UDBE, so se nekaj že bilo jih objavljenih, ne, to naključil, ker je taki presnemaval dokumente UDBE, je v mestu bili tudi dokumenti OZNE za okrožje Celje in za mesto Celje. In je tudi te dokumente preslikal, čeprav je bil ukaz vse dokumente OZNE izločiti oziroma uničiti, se nič ni ohranilo. Ne? Tako da tu so se pa ohranili, to bi omogočilo, da se lahko tudi te celske poboje v, na območju okraja Celje mesto oziroma samega Celja opisal, ker so dokumenti o tem, nekaj je sicer poročiva, so ohranjena, vsaj eno poročilo, tako zelo pomembno. To je edinstven primer v Sloveniji, nih, noben drug zankrat, noben kraj drug še nima, še ni znano, da bi, bil, da bi bilo ohranjeno gradivo OZNE za to področje. Tako da, no, vodstvo celjske OZNE, na, na, to, ne bom, to so člani partije, to so navodila glede vodenja propagande. Zdaj, ko govorimo o delovanju, jaz opisujem v knjigi tudi delovanje te oblasti in pa delovanje partije. Partija, zdaj delovanje oblasti, tako vemo, formalno oblast je imel okrajni narodno-osvobodilni odbor, ki je bil izvoljen avgusta 1945, dejansko oblast je imel pa njegov izvršilni odbor,
ki je bil direktno podaljšek partije. In je skupščina Narodnoosvobodilnega odbora je bila samo formalna, sestala se dvakrat na leto. Tako že z tega se vidi, da ne igrala praktično nobene vloge. Isto je veljalo za vse ostale organe na nivoju republik ali pa na nivoju federacije. Da je vsa oblast je bila na izvršilnih organih, ki so bili pa direktno podeljeni partiji. Tudi sestava teh organov je bila izključno partijska. Po nekem naključju se je v tem je postal predsednik izvršilnega odbora Celje, nek član, ki je pa so prepozno ugotovili, da sploh ni v partiji. In da je moral takoj pri priči stopiti v partijo in dati izjavo, da bo vestno izpolnjeval ukaze partije. Torej, partija je delovala tako, to je vse znano, ne bom nič novega povedal, na eni strani z ukrepi, represivnimi ukrepi, strahotnimi, ki so pognali strah v kosti ljudem, in po drugi strani pa s propagando, množičnimi manifestacijami, to je tam tisti dokument prej, no, če tole je tak poziv, ja, to je v zvezi z kako morajo organizirati take množična zborovanja, okrožna zborovanja v Celju, ker so seveda potem vzklikali tam naprej naučena gesla, med ljudi so se morali pomešati partijci, ki so začeli vzklikati to geslo, na koncu se je še končalo s tistim ti to partija, in potem so se gledali en drugega, kdo bo prvi nehal, ne? Ker se niso upali nehati, ker je to lahko pomenilo, če se ti prehitro nehal prostor pa vzklikati, je lahko to pomenilo, da si potem dobil kakšno drugo prebivališče. Ne? No, Tito med drugim je Celje obiskal tudi takoj v tistih najbolj kritičnih dneh, takoj po končani vojni, je obiskal Celje Tito. In sicer 27. maja si peljal v Maribor. To je točno so to tisti dnevi, ko so potekali najbolj množični poboji na Štajerskem. In je, torej ni bil slučajno Tito takrat potem tudi v Ljubljani. Ne? Po Mariboru, v Maribor si peljal in 27. maja je prvič obiskal Celje, to je slikan od železniške postaje, tisti trg, danes je to Krekov trg, po Tito je pa dobil po vojni ime Tito trg. Tole je bančno poslopje, znam lepo, tam od zadej je pa ena kavarna, je zdaj za tale hitro prehrano, no, McDonald's. Potem pa seveda smo organizirali velečasen sprejem in ga obmetavali z rožami in tako naprej. Potem je pa drugič je pa, se pripeljal oziroma skozi Celje, pa 1. junija ob povratku nazaj je prišel v Celje. Zopet in zopet se je vse skupaj ponovilo. Ne? No, potem je bil Tito v Celju zopet leta septembra 1954. Ko je bilo v Celju ogromno zborovanje, mislim, da se je udeležilo okrog 30 tisoč ali 35 tisoč ljudi na Ostrožnem. Zdaj drugače, to je partija tudi na ta način hotela ljudstvo nekako aktivirati, ne, politično z temi množičnimi zborovanji in pa seveda niso zamudili trenutka, na to ne bom. To so pa zdaj tile voditelji celjske osne. To je Milan Venišnik, slike so slabe, ker so že prekopirane iz knjig objavljenih originala, nisem mogel dobiti, ne. To je gospod Leljak objavil. To je Milan Venišnik Savinski, bil načelnik osne za okrožje Celje, ki je izvajala likvidacije na območju vseh okrajev celjskega okrožja, razen v Celje mesto, kjer je pa imela osna svoj oddelek. In ta je potem, da sem pa letnico pozval, mislim, da 88. leta je partija hotela te dogodke, ki v zvezi z Teharjem in pa z Celjem, je hotela sama nekako je raziskati, da bi svojo verzijo lahko dala, ker je vedela, da temu ne more več uniti, ker je po pobojih je z objavo, ko je Kozbek objavil ta svoj, ko je bil objavljen intervju Kozbeka v Tržaškem zalivu, Borut Pahor in pa Alojz Regula, ko sta ga
aktivirala, da je pristal na to, da je potem spregovoril v pobojih, je to postala javna zadeva. Ne? Ne so več mogli prikrivati. No in takrat se je ta ustrašil, da bo zdaj okrivil, da bo vsak krivda za pomore, povojne, ki jih je storil v celskem okrožju, predvsem pa za tehovsko taborišče, da bo padla nam in je se ustrelil. Tako da je vsaj neko odgovornost se čutil. Ni pa, ko poroča tam, ko mu pošlje vprašalnik, to ta dokument obstaja, posebno dosje obstaja v njem v Arhivu Republike Slovenije, obširni. On ne priznava krivde in pravi, da je za vse dobival direktive iz Ljubljane in da on ne ve, da je preoddaljen čas že, da bi se spomnil, kaj se je edino za eno skupino žensk, ki je podpisal ukaz za njihov usmrtitev, da se spomni in da obžaluje, da jih je dal, torej, kot so oni rekli, likvidirati. Ne? No, ta je pa bolj zloglasni bil njegov namestnik. On je bil namreč tale Savinc, oziroma Denišnik, je bil nekoliko intelektualec in je čudno, da je zašel v Ozno. Za Ozno je bil on premehkega srca, ko so govorili, torej, da je premehek. So tudi mu učitelj, da je premalo dajo pobijati, ko je dal zaključno poročilo Ozne o poboji v Celju, oziroma o delu Ozne, konc maja 45, ko so bili ti poboji zaključeni. Zato so mu dodelili Karla Fortija, Marka Selina, ki je bil pa, kot namestnik njegov, ki je bil pa torej, izredno sorov človek. In on je kasneje v Trbovljah bil na čelo udbe za okraj Trbovlje in so še danes Fortijevi zapori, jih imenujejo v Trbovljah, ostaje. Ne? To je za okrožje Celje, za mesto Celje je bil pa načelnik Jože Kladivar, za katerega pa nisem mogel ugotoviti nikakor, ali ni bilo po njem poimenovano celjsko atletsko društvo, Kladivar. Iskal sem po arhivu Republike Slovenije, takrat pa nisem tega, tako da ne morem zgotoviti. Ne bi se pa nič čudil. Ne? Torej, on je bil pa mnogo ostrejši kot Venešnik in je dobil pohvalo, da se je pa v okraju celje mesto, da je Ozna izpolnila svojo nalogo. Celo so mu malo učitelj, da je šel čez rok pri pobijanju. No, to so pač v celjskem arhivu, torej v okrožnem fondu, okrožni komiteje KPS Celje, je seznam Oznovcev, ki so, torej vsi so bili člani partije, jasno da. In to je ta partijska celica, no, tam imate potem tudi vse te Karlo Forte, Venišnika, kapetan Venišnik Mila, ne, študent je bil. Turnher je bil komandant koncentracijskega taborišča Teharje, bil je študent medicine, torej bodoči zdravnik, ki je vodil koncentracijsko taborišče, ne, tako da v nekem smislu ima Slovenija svojega Mengeleja. No in pa tale Ribič Alojz, ki vam je mogoče znam, če ste brali v reporterju o zvezi z ubojem Angele Meh v blizu Šmartnega v Rožnej dolini, ne do Rožnej dolini, Šmartnega v Paki, ki je izdal o njej, je najdel, prvi sem o njej pisal jaz, ampak potem je pa našel še, jaz sem pisal o tem že leta 95. Je pa najdel zdaj dokumente Ozne gospod Leljak in sicer ukaz tega Ribiča, Alojza Ribiča, za katerega on mislil, da je to Ribičič. In sem mu jaz potem rekel, da ne bo to državo, da je Ribič bil okrožen, torej celo sekretar celice okrožne Ozne, oddelka Ozne za okrožje celje. Ne? On je pa tam je najdel namreč dokument, katerem izdaja ukaz, da se deklica, ki je bila takrat stara, ki je bila stara, takrat še ni bila 17 let, 16 let stara, da se jo likvidira. To pa zato, ker so jo partizani na osvobojenem ozemlju, kjer je odslužila kazen prisilnega dela, so jo zlorabljali in si je dobila sifilis. In sta dva zdravnika zahtevala, da se oziroma predlagala, da se pošlje v celjsko bolnišnico, ta je pa ukazal, da se jo likvidira in so jo tudi likvidirali v gozdu blizu njene domačije, mislim, v
da mimo grede povezano še to, da njena lastna sestra, njen mož, njene sestre, jaz sem se z njo pogovarjal, da je grob varoval njen mož, ki bi bil še partizan, komunist, in je on skrbel, da na grob ubite sestre ni nihče preživel svečke ali pa položil cvetje. Vendar so domačini potem naskrivaj, mislim, da po očetovi smrti, da so jo naskrivaj prekopali, ker je njeno okosti pogledalo na zemlje, ker je bila pokopana tam, ker je tak hudovniški potoček tekel. No to mimo grede samo. Skratka, to je tak seznam teh ozorcev, no, ki za okrožje celje, ki se tudi ohranil čisto po naključju. To je dokument, ki kaže oziroma zahteva daje navodilo okrožne komiteje KBS Celje s okrajnim komitejem, teh je bilo 14 na območju tega okrožja, da morajo sodelovati z OZN-om in da morajo dati na razpolago vse najboljše kadre, razen sekretarjev. To je jasno najhujša oblika nasilja, ki je partija preko OZN-e in KNOJ-e izvajala, so bili poboji, o tem vam ne bi kaj dosti govoril, ker to so isto, kar se je dogajalo druge po Sloveniji, se je dogajalo krat po celju, izredno, seveda, množično je to potekalo do začetka avgusta, do izreka amnestije 3. avgusta leta 1940. Potem pa so bili še posamični poboji, do takrat pa množični. V celju je OZN-a aretirala 567 oseb do konca maja, do 29. maja, 45, od tega jih je 167 na mesto likvidirala. Torej, da jih niso nič nikamor vodili, ampak ker še isti dan, ko so jih aretirali, so jih tudi odpeljali na morišče. Celjane, celjsko meščanstvo, celjskega meščanstva je bil pobit v Dolinici, ko se peljete od Celja proti Laškemu, to je ena košnica, se je reče, tam sta dve grobišči, ki so je pa mislili tik pred padcem komunizma zalit, ker je moj brat slučajno kot pokojenec tam delal pri geodetskem zavodu in so že imeli nalogo, da zrišejo, kje bi bil jez, da bi tisto potoče, ki tam teče, zajezil, da bi poplavili obe grobišči. Pa se potem to ni uspelo realizirati, na srečo. No, to je, kot sem dejal, OZN-a je organizirala poboje, izvajali so jih pa pripadniki enot KNOJ-a. To je prvi bataljon te štajerske brigade KNOJ-a, 3. brigade VDV, ki bi ga naj vodil, ga je vodil Benjamin Žižmond. In ta prvi bataljon, kot je ugotovil gospod Leljak, je izvajal likvidacije na območju celjskega okrožja. Torej, v Hudi jami, v starem hrastu, v Zasavju, da bom bolj kratek, ne, krajši. To je postrojen, je v Celju, ob osvoboditvi Celja, v koncu vojne, je postrojen na trgu pred to cerkvijo, to je danes Prešernov trg, oziroma Prešernov, zanimljamo, je cesta ali Prešernov trg, ne, pred magistratom je postrojen. In tole je Žižmond, tale je Žižmond. To sliko, ne vem, moram še nekaj povedati, da smo zdaj ugotovili, z Leljakom smo ugotovila predvsem on, da je OZN-a imela svojega fotografa in da je to bil Pelikan. Znani celjski fotograf Pelikan, ki je zelo znan v Sloveniji, ne samo v Celju, pa je, da se v njegove zapuščini nahajajo fotografije, ki so pa zdaj zginile, ker je ta dosjer, mislim, cel fond teh fotografij, to zbirko, je prevzel muzej revolucije. Najprej bi jo moral prevzeti celjski arhiv, potem je pa prevzel muzej revolucije, so hitro pogodbo s celjskim arhivom stomirali in celjskim arhivom njegovog čerko in je to gradivo, zdaj se nam je začel sanjati, zakaj so oni bili tako zagreti za to gradivo. Da on je najdel, namreč gospod Leljak je najdel natal tudi to fotografijo, ker to niso kar postili vsakemu, da bi fotografiral, ne, partizane. In pa še, kot bomo kasneje videli fotografijo, ko se KNOJ-ovci v Celju odpravljajo v akcijo za izvajanje likvidacij. No, to je en primer, kako so
tistega, ki so ga pripeljali v Stari Pisker, je bil tam po kratkem postopku zaslišan. To je ena Osterman Terezija, ki je bila Kočevarka, ki so jo ujeli in jo pripeljali v Celje, v Stari Pisker, je bila zaslišana in pod zapisnik. Če je bil pod zapisnikom napisano tole, transport, je to pomenilo v smrt. In je dejansko ta gospa bila ustreljena in je se posnela, da ne vem, če tri ali štiri otroke na petričku, ki so jo potem postali sirote in so jih najdu tudi pogodbo, ko so jih posvojili potem. Oziroma, pomikali so se iz doma v dom, na koncu so jih posvojili. To, da je pa transport šifra za likvidacijo, mi je pa povedal bivši osnovec, bivši namestnik načelnika osnovec za okrožje Maribor, Zdenko Zavodlav. On je to zapisal, kar bo verjetno državo, saj je, je on bil visok službenic osnovec. No, to je, ko sem v Košnici je izkopaval, ko tako je leta, še menda okrog 90-ga leta, doktor Leljak, doktor Leljak, se nekudi ga, če ga povišam, ne, in je naletel na okostje, potem je pa policija, tako je prihitela policija in mu je strogo prepovedala nadaljnje izkopavanje. Ne. To je izkopal je okostje enega od celjanov, ki tam počivajo. Bili so pa večinoma to pripadniki najvišjega sloja v Celju, gornjega sloja. To je en seznam, torej med pobitimi so bili tudi Hrvatje, civilisti, in to je en seznam teh civilistov, ki so jih takoj aretirali v Celju med begunci in so jih takoj pobili, takrat so še naredili seznam. Kasneje tega niso izključili. To je pa seznam grobišč na širšem celjskem območju, na območju nedavne celjske občine. To je seveda osrednji del je spomenski park teh, ali vseh grobišč, ki je 27. Največje grobišče v bližini Celja so v Medlogu, Palevcu, tam so bili protitankovski jarki in pa gor, dokler je šel protitankovski jarik, vse od Tehari pa gor do Medloga. Celo cirkev, šola, Franja Roša, osnovna šola, stoji na grobiščih. To je raziskoval gospod Janez Črnej, poznan, on je tudi potem izdal knjigo Grobišča na Celjskem. Ne, tako da je to nekakšna moja zasluga za to. No, to je en dokument, ki vam je splošno znan, ko je ukazal torej minister za notranje zadeve Polič, da se vsi grobovi oziroma vsa grobišča, da se zravnajo z zemljo. Vsi, ki so jih pobili po komunistični vojni. Ne. Kar si je potem tudi, če vzamete v roki mojo knjigo Rdeče nasilje, so to potem poročali, kako so ponekod to izpolnili, to nalogo. No, komunisti so, oziroma politične oblasti, po vojni strogo prepovedala oziroma je zasledovala, če bi kdo poskušal karkoli govoriti o pobojih. In je seveda takega čakal strog ukrep. Bila je pa ena celjanka, ki bi lahko v Sloveniji postavili spomenik, ne samo v Celju, ampak nima v Celju niti ulice, ni ničesar, ki je, to je Elza Premšak, ki je leta, že leta 45 o tem javno govorila in je pisala celo angleški vladi, jo se znala, kaj se dogaja v Celju in v okolici, da se dogajajo množični poboji in je bila potem aretirana, in maja leta 47 obsojena na smrt z ustrelitvijo, čeprav je bila visoko noseča, so jo ustrelili. Torej, bila je, potem ko je že bila ustreljena, je bila pa pomiloščena, ker so niso čakali pomilostitve, ampak so takoj izvedeli sodbo vojaškega sodišča v Celju in so jo ustrelili. Torej, so se našli tudi ljudje, ki so res bili pogumni za tisti čas, da so to upali. Torej, to je, prejdemo na Teharje, to vam je vse splošno znano, jaz v koncu taborišča Teharje ne bi govoril. Sem bil pa prvi, ki je med zgodovinarji in na splošno, prej si govorilo vedno samo o nekih taboriščih. Veste, taborišča imamo lahko
zbirna taborišča, imamo ujetniška taborišča, ne, begunska taborišča, imamo koncentracijska taborišča. In za teh ali se vedno govorijo samo taborišče. Jaz sem prvi uvedel naziv koncentracijsko taborišče in za vsa ta taborišča koncentracijsko, ker jih je tudi OZNA tako imenovala. To je en načrt nemški, načrt tega taborišča, ker veste, da je tam Hitler Jugend najprej imel svoje vadišče. To je pa dokument OZNE, ki govori o koncentracijskem taborišču v Celju z dne 16. maja 1945, pravi, da so, v Celju, da so na Teharjah ustanovili svoje koncentracijsko taborišče. Kdo so bili prvotni prebivalci, oziroma internirani, so bili predvsem vojni ujetniki. Te so potem izročili jugoslovanski armadi, ali pa če so bili Rusi, rdeči armadi. Potem pa so prepeljali, kot vemo, notri civiliste, ki so jih aretirali v okrožje Celje in pa po konc maja so začeli prihajati domobranci, ki so jih iz Vetrinja vrnili preko Slovengradca, Dravograda, Slovengradca in Velenja v Celje. Je, obstaja tudi dokument, v katerim je opisano, kako so prevzeli te dokument OZNE, kako so prevzeli te vrnjene domobrance. To je prevzel jih je en OZNOvec, Edvard Govec, zelo glasni OZNOvec in je bil je kasneje poverenik OZNE za okraj Šoštan. In on jih je potem prepeljal v Tehar, je dobil ukaz jih prepeljati v Teharje. No, kaj se je dogajalo v Tehar, sem govoril, še vam nekaj razlagal, ne, to je v knjigi tudi opisano, pa je že bilo, to nič kaj novega ne opisuje dejansko. Sem v tem že pisal. To je dokument, ki potem, ko je bilo to pobijanje v teharskem taborišču več ali manj končano, je teharsko taborišče postalo kazensko taborišče za obsojence na prisilno delo. In zato se tudi uporablja to, da se izpušča iz kazenskega taborišča, ne, ta preživeli domobranec. Kot veste, je teharsko taborišče preživelo 405 mladoletnih domobrancev, potem, da niso bili takoj pobiti, potem so jih pa okrog 150 teh mladoletnih domobrancev še odpeljali v bližino Žalca, dolino Zvončkov in so jih tam pobili s hladnim orožjem oziroma z orodjem. No, to za teharskim taboriščem je povezano tudi so teharske, te sirote teharske in pa otroci sirote pobitih staršev iz Celja, z okraja Celje mesto. In vsi ti so bili potem odpeljani na Petriček. Kaj se tam dogajalo, tam je bila zelo glasna črna vdova, tudi en primerek ženske, ki je ženska vse prej lahko kot v ponos. No, to so ti otroci, to je pa ta črna vdova, zelo mlado dekle, 19 let staro dekle. To ste brali verjetno od Iva Ota, boljše ne more nekje opisati, kot je on to opisal, kaj se tam dogajalo. Potem so bili pa ti otroci predstavljeni v tole vilo, v Celje. In oddani ali varejo, ali pa so šli v razne domove in se potikali iz enega doma v drug dom. Skratka, bili so brez sirote, brez staršev. Nekateri niso vedeli svojega porekla. Potem so pa po padcu komunizma ustanovili ti otroci svoje društvo na pobudo celjskega društva, civilne družbe, ki se je tako imenovala civilna družba. In smo se srečali z njimi, ne, in so, se je zgodil znamenit primer, da se prvič po tolikih letih sta se srečala brat in sestra. Nista se videla od, nikoli se nista poznala, ker sta kot dojenčka bila ločena. Ne, in sta se tam srečala tem, prvič. To je nekaj dokumentov, ovo ne bom. Torej, ti poboji, kot sem dejal, se zaključijo v glavnem avgusta. Posamični poboji so pa bili še kasneje. Nekateri tiste, ki niso prvotno jih nameravali niti ubiti, niti niso videli, da bi jih pustili pri življenju, so jih odpeljali v koncentracijsko taborišče Brestanica pri Mariboru, kjer so zadnje odgnali v smrt na Pohorje, 13. v noči z 12. na 13. januar leta 1946. In so jih tam pobili. Med njimi tudi družino Atems, recimo, ta ni bila z Celja odpeljana, ne, ampak je bila tam zraven. Nekaj so jih podpeljali v Slovensko Bistrico, v to zaklonišče, kjer so žive zaminirali.
je to znamo. No, naslednji ukrepi, v katerim bom pa samo preletel, so pa bili seveda ti nasilni ukrepi razlastitve. Predvsem bi še omenil, pa bi omenil izgon nemške manjšine selja. Ta se je zgodil v večinoma že junija, mislim, da 23. junija 1945 je OZNA s pomočjo borcev Gubčeve brigade, ker ni imela dovolj enot knoja na razpolago, je izvedla izgon praktično skoraj vseh Nemcev iz selja v začasna taborišča, potem so jih pa odpeljali od tam v Šterntal, kot so rekli, stranišče pri Ptuju, ker je bilo centralno zbirno taborišče za vse pripadnike nemške manjšine v Sloveniji. Drugi val, še zadnje Nemce, ki so jih pustili v celju, so pa izgnali decembra, januarja leta 1946, tisti strašni zimi, tako da so jih v nezakurjenih živinskih vagonih odpeljali v Avstrijo, tam so jih pa zavezniki zavrnili in so prišli nazaj in so vagoni stali več dni, tudi mislim, da več tednov, dva tedna, koliko jih je, 70 ljudi so izmetali potem z vagonu dol, ker so zmrzli na vagonih. Tako da je celje bilo etnično očiščeno, ni bilo praktično po vojni, ko je bilo novo štetje prebivalstva leta 1948, praktično skoraj ni bilo več Nemca v celju. Tako da, če govorimo o etničnem čiščenju, so pri nas edino etnično čiščenje, poleg nacistov so izvajali komunisti tudi. No, zdaj pri izvajanju, tole so dokumenti, ki se nanašajo sodne procese, to smo že povedali, da so sodne procese proti razrednim in drugim notranjim sovražnikom, se vzaja prvotno vojaško sodišče, pa sodišče narodne časti, kasneje pa so to funkcijo prevzeli, sta prevzeli okrožno sodišče in pa okrajno sodišče v celju. In to vse velja, tisto, kar ste slišali v sodnih procesih, to ne bi kaj to posebej izpostavljal. No, en izmed znamenitih sodnih procesov v celju, najbolj tak, od katerim je največ napisanega, je sodni proces proti trgovcem celjskim, ki se je končal za smrtno obsodbo, ampak v Ljubljani pred posebnim senatom Vrhovnega sodišča Slovenije. To je bil proces proti pšeničniku in strmenskemu, od katerega se je ohranilo tudi, se je ohranilo poslovilno pismo pšeničnika otrokoma in ženi in pa tudi poročilo o njuni smrtitvi, o ustrelitvi na Dolenjski cesti. No, en najbolj znanih procesov, tak zanimivih, je bil pa proti Vesnu, proti tistim, ki so resni Vesna, Max Adolf Vesn, ki je celjske komuniste pripeljal v celje, da so prevzeli oblast, je bil potem aretiran in v svojem predvojaškem sodiščem skupaj s svojim očetom, Max Adolfom Vesnom mlajšim in pa stricem Augustom Vesnom. Potem so ga pa iz kazenskega taborišča Kočevje rešili, njegovi sodelavci iz EMA oziroma tovarne emalirane posode in to je bilo pa dejansko je bila to akcija OZNE. Same, oni niso vedeli, da so urodi v rokah OZNE in potem, ko so ga rešili, so jih aretirali in so jih obsodili na 20 let, najtežje kazni so gledali, 20 let odzema prostosti s presilnim delom. Ostale oblike nasilja, torej vse ti procesi proti duhovnikom pa tako naprej, to je vse enako, kar velja za celo Slovenijo, se dogajalo to v celju. Tudi, kar se tiče razlaščenja nasilnega, tudi v celju je bilo praktično vse imetje zaplenjeno, nenacionalizirano. Vsa podjetja, ki so imela neko težo, so bila po vojni zaplenjena. Celo do obrtnih delavnic. Seveda je bila tudi v celju zvedena agrarna reforma, nacionalizacija gospodarskih podjetij in tudi če govorimo o preganjanju vere in verskih skupnost duhovnikov, to je veljalo vse tisto, kar je znano za celo Slovenijo, to v knjigi najdete ne bi izdol. V celju je bil najbolj znan proces proti duhovnikom, recimo zanimivo, da so bili tu obsojeni slovenski pripadniki, ne evangeličanske, zdaj pa je šlo iz knjige, ko je bil Korošec, je bil njihov, no, protestant? Ne, to je protestantska crkva, evangeličanska.
Torej, preganjali so tudi ostale cerkve, ne samo katoliško. No, v Celju je bil ta osrednji proces proti, bom, zdaj mi je šlo iz spomina, ne. Tudi Jehove priče, Jehovine priče in podobno, so v Celju enako ostro preganjali kot posod v Sloveniji. Tako da tudi v Celju se to nasilje nekako konča leta 1951, najhujše nasilje. Ampak se je nadaljevalo, seveda še tako kot druge, vse dokler konični režim ni padel. Ne. Delček tega nasilja, če zaključim s tem, sem bil tudi sam. Jaz sem bil leta 1982 zadnji profesor v Sloveniji, srednješolski, ki so mu prepovedali zaposlitev v katerikoli šoli. Na katerikoli šoli v Sloveniji. Razlog je bil pa, ni bil političen. Da, na, resno, jaz mislim, povod, jaz sem samo opozoril na napake, ki so jih komunisti, na napake, na stvari, ki so jih počeli komunisti na šoli, kjer sem poučeval, kjer so zlorabljali deklice, učenke, in to sam sekretar, pa praktično so bili upleteni skoraj vsi komunisti na šoli, moški seveda. In pa na to, da so istočasno imeli pouk, so si pisali ure v dveh, treh razrednih, pa poučevalci na drugih šolah istočasno. In ker niso nič mogli, nisem bil po partiji, so proti meni potem dvignali torej pravo kampanjo in kar nakrat so začeli prihajati zapisniki, kaj sem jaz izjavil pred, to sem bral med njem sam, to, ko sem dvignil na sodišču spis. Kaj sem izjavil pred, vse pod desetih let nazaj, koliko sem bil v službi, so imeli v meni čisto še kaj sem kdaj izjavil. Ne, in potem je vzel v roke komitet za splošno ljudsko obrambo in družbeno samo zaščito v Celju, me pokliče načelnik oziroma predsednik tega komiteja, ime ni pomembno, mi pravi, vi od danes naprej nimate več pravice poučevati na nobeni šoli v Sloveniji, nam so zaprta vrata in smo opravili, dovolili so mi, da sem se zaposlil v zgodovinskem arhivu v Celju, so si pa hodičan okopali, jaz sem pa tam začel poučevati gradivo in na podlagi tega so nastali vse te moje knjige. Deloma tudi me je to spodbudilo, da sem vztrajal pri pisanju. Se upravičujem, ker sem...